Mind Bolívar, se si dobil vseh teh vina, tak. V Rio de Janeiro vsakih 52 sekund zabode nekoga. Ta človek mora res najebati, ne. Mislim, kak nekvalitetno življenje. Včeraj sem poslušal, da, v, da bojo v Černobilu zdaj počasi odprli po dolgih letih tole okolico elektrarne. V bistvu bo podoben kot v Disneylandu, samo da bo 2 metra visoka miš resnična. Že od srednje šole imam malo dioptrije, sam si nekak uspem izogniti tem okulistom, malo slalom, tak, pa očalom. Mi je pa zadnjič en kolega posodil očala, ki sem jih dal gor. HD, cel svet je HD. Torej, tak vidim pršice v Bosni, vidim mravlje skozi okna v travi. Neverjetno res. In potem sem začel razmišljati, kaj mi bo HD televizija, če ne vidim vredu. Torej, ves ta čas sem za brez veze downloadil HD filme, pa HD serije. Tak čist brez veze, res, totalna pederija. Ali je to tukaj knjižničar? Nobenega knjižičara ni to. En bi se lahko bil, no. No, pač kako gre. Če bi jaz bil knjižičar, pa bi se en prišel sposoditi knjigo v samomorih, moj ne bi posodil zaradi tega, ker ne bi vrnil nazaj, ne. Fuck off. Od kolega Foter, tak moj hribac. Ja, res. Pa ne nujno geografsko. V glavnem pravi, da ni rasist, zaradi tega, ker je on mnenja, da je rasizem kriminal, kriminal je pa za cigane. Menjam sobno kolo za dvosobno. Zadnji sem imel prometno, nekaj 2 meseca nazaj. Zdaj, sicer ni bilo nobene škode, bi se pa po en Mercedes, Renault pa Audi. E, vete, kaj je glavni razlog za pedofilijo na Irskem? Seks in malarija. To je skozi imajo probleme pedofilij, res seks in malarija, katastrofa je res. Glasbo recimo lahko, ne vem, v različnih glavnerih lahko predelujemo. Velikrat, oh, tu se ful bolj širi. Velikrat je radi v raznih obdobjih, tudi razlikujemo. Ne vem, rečemo, grem na 80s world, meni je full fine 90s. Zdaj pa zanima, kako so v prejšnjih stoletjih tudi tako to razlikovali, da en leto, če je nekdo leta 1812 igral Mozarta iz leta, ne vem, 1785, mu je rekel moj kolega, o, stari, to je full 80s. Normal, normal, čist, danes ni več take muzike, ki je bila. Res, čisto nek spremljen. Pa si čuvam novo etido od Schuberta? Ne, ne, stari, meni Schubert ne dogaja, zupno, ne vem. Ne vem, ful se nekaj zapusta, to nekaj, moj bo razpalo, no, ovo je se zapresno, ne vem, fajn. Sam bom, bom pa vse en si probal nekaj dobiti note, pa si bom zaigral. Profesionalni ping-pong, vse gledajo Kitajci v Japonci, to mi je ful prehit. Tak da, če ga hočem pogledat, pa, vem, postanem to lodi, pa gledam slovo možno. A že kdo bil, ne, to pa najbolj ste bil, ne, Madame Tisojo, me zdaj boče nek ljudi. Ja, ne. Me v glavnem folk hodi tja, se slika z Lutkom Gina Jolie, se slika z voščeno ritjo Jennifer Lopez, pa se slika tudi z voščeno Jennifer Lopez. Ne vem, pa prije nazaj domov dajo na Facebook fotke. Le, jaz sem bil pa vrlo, niso je bila, bila, ne. Ja, druga varianta je pa, da greš pač v LA, a ne, v Hollywoodu, najdeš tam ene par zvezdnikov, se slikaš z njimi, prideš zdaj pa reči, že sem bil Madame Tussaud. To ni treba iti Madame Tussaud. Kar so bile volitve, ne, se mi zdi, da tak čist pretiravajo z imitiranjem Zorana Jankovića. Mislim, tak,
če se vozim v avto, kjerkoli slovenski radio, imam gor v eni uri 100 postov meni ponašal Zorana Jankovića. In jaz se bojim, da bo to malo kot daleč šlo, ne, in da bo val 202 takrič čez nekaj cajta. Kuku! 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 Zate zadako bura 7.30, ne. Ne, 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 ne. Ura je 7.30, ne. Čas je za poročilo, ne. Hvala, ne. Thank you.